pipci naše hiše, ne vsi, ker vseh nisem našel, zbrani pa so tule zato, ker bomo nocoj z otroci rezali buče. Vsi so znamke Opinel, Crni bo povedal, kako se prav izgovori, Opinel, najbrž. Zloženi po vrsti, po velikosti, številka 10, številka 9, tale je desetica je iz nerjavečega jekla, rezilo namreč, tole rezilo pa iz rjavečega jekla, zato je nekoliko temnejše, ampak zato je bolj ostro. Številka 8, dve pravzaprav, tale živo rdeče otročje barve, tale pa vročajem iz posebnega lesa, tale je ful dragocen, tole je južnoafriška lipa žalujka. Ta les stane po teži več kot zlato. Še en otročje rdeč pipec, tole je številka 7, ravno tako tale. Aha, tale sedmička, zanimivo, tale je zojen, edini med njimi ima zaobljeno konico, da se otroc, da se otroc ne iztakne oči. Še ena sedmička, čist nova, pripravljena, da jo komu podarim, če pride na obisk kakšen simpatičen mulc ali mula. In tale tudi seveda šestička, je cartek